Hola, pozdravček iz Nemčije, iz Regensburga. Stojim pred Valhalo. To je ena taka čudovita, velika stavba, ki je sedaj narejena, spremenjena v muzej. Za mano vidiš prelepo Donavo. In na tem mestu ti želim povedati, kako pomembna je za ljudi, za naše možgane igra. Kajti igra v našem neokorteksu spodbuja plastičnost. Pomaga ga razvijati, pomaga obnavljati sinaptične poti. In pri otrocih je res, res pomembno, da se do 5. leta igrajo, kolikor se le lahko. Ok, seveda pod budnim očesom starejših, vendar igra je izjemno, izjemno pomembna. Kajti če se otroci ne igrajo, potem ne razvijajo niti socialnih veščin, ampak tudi njihovi možgani ne razvijajo vseh povezav, ki bi jih lahko. In kadar se otroci ne igrajo, to bolj jih mnogo razvije, prvič antisocialne lastnosti, ki jih kasneje v življenju zelo ovirajo na njihovi poti, lahko razvijajo tendenco do kakršnihkoli socioloških odstopanj. To pomeni, da niso najboljši za družbo, kajti so lahko škodljivi. In pa še mnogo teh otrok, ki se ne igra dovolj, razvije ADHD, to pomeni motnje v pozornosti, v koncentraciji, česar pri svojem otroku za najverjetne ne želite. Tako da pusti otroku, da se igra. Najboljša igra je tista, ki je že malo na meji, kajti tam se otrok največ nauči. Tam se nauči emocionalnih odzivov, nauči se svojih zmožnosti telesa, nauči se, na kakšen način komunicirati z sovrstniki, kaj je tisto, kar je družbeno sprejemljivo in kaj družbeno ni sprejemljivo. Tako da dovoli otroku, pusti otroku, naj se igra. Zelo je res zelo pomembna igra. In če nimaš drugih otrok, s katerim bi se tvoj otrok lahko igral, ni ravno dovolj, ampak je v redu, če ima vsaj nekega psa, s katerim si lahko pomaga pri tej igri, da vse malo razvija svoje možgane, sprosti tisto odvečno energijo, zaradi katere tebi krožila živčke, če je ne sprosti dovolj med igro. In res igra, igra, igra. In tudi pri odraslih, pri nas je igra zelo pomembna, zato jaz tudi rada potujem, raziskujem. Pri nas odraslih igra malo drugače poteka. To je lahko tudi dobra komunikacija. Lahko je igra kot obiskovanje gledališča, raziskovanje novih krajev na nek igriv način. Lahko je tudi obisk adrenalinskega parka. Ok, igr za nas odrasle je milijon in živi se v njih. Okay, pojdi nekam, kjer je zanimivo, pojdi nekam, kjer boš začutila tisto veselje, igro, energijo, zagon za naprej. Okay? Kajti brez igre je naše življenje pusto, z igro je pestro in več, ko se igramo, več, ko doživljamo novega, več, ko vidimo nekih novih stvari, več, ko izkusimo nekih novih stvari, vedno gremo malo izven tiste svoje cone udobja in širimo svoja obzorja in gremo vedno en korak dlje, smo bolj zadovoljne s seboj, smo bolj uspešne, več si upamo, več imamo poguma za naprej, kajti z igro tudi urimo svojo samozavest, jo krepimo in daj se v bistvu udeleževati raznih igr. Okay? Ne zbežati pred njimi. Tudi meni je na začetku včasih malo neugodno, nepoznano. Nepoznano je vedno tisto strašljivo, bav, bav. Vendar, ko se pa udeležim nečesa, ko vidim, kak je fajn, tudi če ne znam vsega v trenutku, je kasneje to izjemno. Spomnim se par let nazaj na Baliju, kjer smo šli se učiti surfati na valovih. In takrat sem bila še zelo, joj, ne smejo me videti, da nečesa ne znam, ker mora biti vse perfektno, popolno. In sem ljudi opazovala, kako so se učili in kako so padali in kako so vseeno vztrajali. In sem sama pri sebi mislila, glej, če njim uspeva, zakaj ne bi meni? Pa imam ful ravnotežja in mislim, da bom dobra v tem. In sem vseeno šla, seveda na začetku parkrat
padla kot klada iz tiste deske dol. Ampak je bilo zabavno, bilo je lušno, bilo je fajn in na koncu sem bila prav srečna, da sem to naredila, kajti za mano je bila ena nova izkušnja. Videla sem, da zmorem in to mi je dalo še eno potrditev vase, da sem sposobna, da sem zmožna in da če se ne lotim, bom samo potem žalostna, nezadovoljna in kakor hitro se nečesa lotim in mi uspe, pa imam ob sebi super top, res dober občutek. Tako da deluj, igraj se, raziskuj, pojdi nekam na rob svoje cone odobja in boš videla, koliko se boš dobro počutila, ko boš osvojila to svojo naslednjo stopničko. Bodi super, bodi fajn in se slišimo kmalu. Čau, čau!